Spoštovani, tudi letošnji tretji petek v novembru bo namenjen slovenski hrani. 20. novembra bo namreč dan slovenske hrane. In ta dan bomo širom Slovenije že desetič povezani preko projekta Tradicionalni slovenski zajtrk. Žal priljubljeni zajtrk med otroki zaradi zdravstvenih razmer letos ne bo potekal tako, kot smo ga navajeni. Šole in vrtce smo s posebno okrožnico obvestili in prosili o drugačni izvedbi zajtrka. Predlagali smo, da pri pouku na daljavo nekaj časa namenijo vsebinam dneva slovenske hrane, predvsem o zaveščanju, odkod pride hrana, kdo jo pridela, koliko truda je potrebno za to, zakaj je hrana iz bližine boljša izbira, kakšno vlogo imajo čebele in opraševalci ter da sploh o pomenu rednega zajtrkovanja. Več pozornosti bomo zajtrku in nasploh temu dnevu namenjali tudi doma, ko bomo v okviru družine, skupnega gospodinstva ali sami poskrbeli, da bo naš jedilnik res sestavljen z lokalnimi živili. Otrokom bomo starši pripravljali okusne zajtrke ali pa bodo otroci staršem pripravili zajtrk presenečenja. In ti bodo zagotovo najbolj okusni. Vse to pa bodo potem zašpecali v šoli na daljavo, kjer so predvidene tudi izobraževalne vsebine na to temo. Priznam, da sem kot oče res radoveden, kakšno presenečenje mi bodo ta petek pripravili doma. Ali pa bom jaz presenetil njih. Želim, da se zavedamo, da je Dan slovenske hrane naša izjemna priložnost, da izrazimo podporo kratkim lokalnim verigam, podporo slovenskim pridelovalcem in predelovalcem hrane ter spodbujamo zavedanje in pomen domače samooskrbe z lokalno pridelano hrano. Ohranjanje čistega, zdravega okolja, ohranjanje podeželja, seznanjanje mladih s postopki pridelave in predelave hrane. Ta dan pa pred nas postavlja še eno priložnost, da opozorimo na problem zavržkov hrane, oziroma odpadne hrane in tudi naredimo kakšen korak v smeri zmanjševanja. Ne smemo pa pozabiti, da je bila leta 2011 pobudnica za izvedbo prvega zajtrka Čebelarska zveza Slovenije. Zato je slogan za letošnji jubilejni tradicionalni slovenski zajtrk Zajtrk z medom super dan. V 9 letih je bil ta zajtrk na mizo postrežen kar 2,5 milijonkrat otrokom v šolah in vrtcih. Pri tem seveda ne moremo prezreti napore drugih posameznikov, učiteljev in vzgojiteljev, podjetij, staršev in drugih, ki so sodelovali. Zato gre zahvala tako čebelarjem za idejo, kot ostalim partnerjem, ki so podpirali projekt, da je pomen lokalne hrane in zajtrka dosegel številne po Sloveniji. Spoštovani! Iskrena zahvala pa še posebej vsem slovenskim kmetom in živilskim podjetjem, ki dan za dnem skrbijo, da so naši krožniki polni okusne lokalne hrane. Njihovo delo in trud spoštujmo in cenimo. Ostanite zdravi!